Lepo vas pozdravljam na pogovoru v ciklu pogovorov o socioloških knjigah, ki jih pripravlja Slovensko sociološko društvo. Nocoj gostimo Tomaža Mastnaka, političnega filozofa, zgodovinarja politične misli. Napisal je vrsto knjig, člankov, mednarodno priznan. V zadnjih letih lahko tvoja razmišljanja in komentiranja predvsem aktualnih političnih pojavov in ekscesov spremljamo tudi ob sredah v časopisu Dnevnik. Imamo na spredaju knjigo Liberalizem, fašizem, neoliberalizem. Že ta naslov je intriganten, ker vmes med dva kosa liberalnega kruha daje še neko drugačno salamo. Ampak tudi, ko začnete knjigo brati, vidite, da avtor skrajno resno misli s to analizo liberalizma, ki pokaže njegove številne, ne samo pragmatične, ampak tudi mogoče celo teoretske stične točke s fašizmom. Ker je knjiga išla že kakšni 2 leti nazaj, pa morda še malo več, bom jaz kot moderator nekako domneval, da ste vsaj nekateri med vami knjigo že prebrali. Kratek povzetek, kolikor se je dalo tako vsebino seveda spraviti v en odstavek, sem zapisal v vabilu in mislim, da gremo lahko kar stvari sami v globino teoretskih protislovij, ki jih je tudi nekaj v tej knjigi. Moje prvo vprašanje bi bilo v bistvu nekakšna prošnja za dodatno pojasnilo nečesa, kar se mi je zdelo meni kot bralcu v knjigi premalo natančno razloženo. Knjiga je sestavljena iz več delov, pristopi teh delov so pa nekoliko heterogeni. V prvem delu se posvečaš pojmovni operativni razliki med liberalizmom in neoliberalizmom. V drugem delu obravnavaš zgodovinske vezi med liberalizmom in fašizmom. V tretjem nekoliko drugačen in tu analiziraš nacistične politične teoretike, predvsem to, kako so oni koncipirali ljudstvo in s tem zasnovali njegovo politično razlastitev. Skratka, ljudstvo ne more biti politični dejavnik, ljudstvo lahko samo sledi vodji. Potem je pa še sklepni del, ki zaokrožuje knjigo s prikazom, kako na nek podoben način poteka neoliberalni projekt politične razlastitve ljudstva in tudi reaktivacije nasilja. Ti različni deli knjige prinašajo lucidne teze o tem, kaj vse od tistega, v kar se preoblači, liberalizem ni. In prikazuje tudi njegovo pajdašenje z nekim političnim programom, ki s stališča liberalnega PR-a predstavlja njegov absoluten antipod. Ampak ob tem, ko praviš, kaj liberalizem kot teoretska pozicija ni in pa kje ga srečamo, pa ga ne bi smeli srečati, v nekih političnih svaštvih, pa sem imel kot bralec nekaj težav s tem, kako v knjigi najti neko zgoščeno opredelitev, kaj liberalizem je. Sprav, to bi bilo moje prvo vprašanje. Jasno je, da nas ne sme zavesti liberalno poudarjanje, da je liberalizem zavezan osebni svobodi, svobodnem mišljenju in tako naprej, samo tistemu, kar si upisal v svoje ime. Ampak, če odmislimo te samopromocijske strategije, vidimo, da je lahko precej lažje razumljiva liberalna naklonjenost uporabi nasilja za podporo primarne akumulacije kapitala, discipliniranja delavcev, razbijanja njihove politične artikulacije, tudi prek zavezništva s fašističnimi gibanji, ampak vendarle to nekako ne zadošča za neko pozitivno opredelitev, kaj liberalizem je. Skratka, kaj je v bistvu tisto, kar v tej knjigi označuješ z izrazom liberalizem? Ja. Liberalizem v tej knjigi
obravnavam kontekstualno. V različnih kontekstih se kaže pač tak film, pa kaže tak ali pa drugačen obraz. Se pa strinjam s tabo, da bi lahko povedal več o tem, kaj recimo bi prispeval nekaj k pozitivni opredelitvi liberalizma. Eden od problemov z liberalizmom je, oziroma s tem, kar se imenuje klasični liberalizem, ki ga po mojem nikdar ni bilo, ampak to lahko stimo za naprej. V klasičnem liberalizmu se začne govoriti v bistvu z vznikom neoliberalizma na začetku 20. stoletja in ti ljudje se hočejo prikazati kot dediči klasičnega liberalizma, pač izumijo ta pojem. Ena od ključnih značilnosti tega tako imenovanega klasičnega liberalizma je, in kako ga označujejo recimo britanski novi liberalci na prelomu 19. in 19. stoletja. To je gibanje, ki mu nažalost v knjigi posvetim vse premalo pozornosti. No, ti ljudje označujejo liberalizem kot negativno gibanje. Skratka, uspeh liberalizma je slonel na negaciji zanikovanja svobode trgovine, na negaciji zanikovanja neovirane cirkulacije blaga in tako naprej. Ne? In ti ljudje takrat rečejo, da se liberalizem kot negativno gibanje izčrpal, ker je pa vse tiste barijere, ki jih je videl na poti individualne svobode in na poti svobodne gospodarske dejavnosti, da vse tisto odpravil in se pokazal, da je v bistvu stvaril svet s skupom problemov, ki jih ni bil več sposoben, na katere ni bil več sposoben odgovoriti. In ti ljudje takrat zahtevajo pozitivno redefinicijo liberalizma. Po njihovi razlagi bi tak liberalizem s pozitivnim programom pomenil politično gibanje, ki bi resno vzelo socialno vprašanje in ki bi pripeljal državo nazaj v urejanje gospodarstva. To je seveda anatema neoliberalcev in neoliberalizem nastane v veliki meri kot reakcija na poskus reforme liberalizma strani najprej teh novih liberalcev v Britaniji. Zdaj, če skušamo vseeno definirati liberalizem, pač priti na dan z nekimi določili tega gibanja oziroma te ideologije, bi se soprl na dve definiciji. Ena je, in obe dve sta iz 20 oziroma 30 let, začetka 30 let. Eno je prispeval avtor, ki mu v knjigi posveti nekaj pozornosti, von Mises, druga je pa ponudil Herbert Marcuse, ki ga v knjigi vse prekratko odpravi. Marcuse je takrat rekel, ko je pisal o fašističnem napadu na liberalizem, da je liberalizem družbena in ekonomska teorija industrijskega kapitalizma v tistem obdobju, v katerem nastopa individualni kapitalist kot glavni nosilec gospodarske dejavnosti. Z tega sledi, da ključna značilnost in ena ključnih ideoloških premis liberalizma, da je treba temu individualnemu gospodarskemu dejavniku dopustiti popolno svobodo razpolaganja s privatno lastnino in da je treba poskrbeti za varnost tega svobodnega udejstvovanja, skratka v igri tudi represivni konec koncev državni aparat.
Paradoks te definicije je, da je postavljeno v času, ko liberalizem v tem smislu ne obstaja več. Glavni problem v tistem času je monopolni kapitalizem, je koncentracija ekonomske moči in ta individualni gospodarski dejavnik se svobodno in pod zaščito države združuje v velike ekonomske konglomerate. To je ena definicija. In tle se v tem pogledu, enem pogledu se Marcuse strinja s Misesom, ki ga imam obravnavan kot utemeljitelja neoliberalizma, ki je izjemno konsekventen teoretik, kakor je teoretik, in ideolog, kakor je ideolog, in radikalen politik. In von Mises pravi, ključno vprašanje je vprašanje lastnine nad produkcijskimi sredstvi. Liberalizem je sistem, ki zagotavlja privatno lastnino produkcijskih sredstev nad produkcijskimi sredstvi in iz tega izhaja potem ekonomska zgradba in politična zgradba. Zdaj, von Mises pravi, da je liberalizem aplicirana nacionalna ekonomija. Ta aplicirana nacionalna ekonomija je samega seveda neka specifična ekonomija, torej je prav ekonomija, ki temelji na privatni lastnini sredstev in ki zagotavlja neomejeno uporabo svobode razpolaganja s to privatno lastnino. Tako da tle v teh smerih mislim, da bi lahko iskali nekaj, kar se podobno pozitivni definiciji liberalizma. Druga stvar, ki mi je padla v oči, je pa to, da v bistvu eden od teh ideoloških osi, na kateri se gradijo te liberalistični programi in polemike in propaganda, je odnos med posameznikom in državo. To je vedno znova neka dihotomija, okrog katere se organizirajo potem ideološke kampanje in politične kampanje in ki ima, to bo mogoče prišlo še kasneje, veliko vlogo pri specifični definiciji totalitarizma. To je mogoče po tema, kjer se lahko pogovarjamo naprej. Mogoče še eno vprašanje iz zgodovine, teoretske zgodovine liberalizma. Zdaj, če je liberalizem neka idejna paradigma, ki zagovarja prosto poslovanje, prosto akumulacijo lastnine, zasebno lastnino in tako naprej, zakaj njen začetek locira šele v 18. stoletje, ne pa recimo že k Johnu Locku? Locke je namreč utemeljil predvsem pravico do prilaščanja skupne posesti, ki jo je imel za prosto, ali pa tudi, če ni bila prosta, če so jo pač recimo kolektivno uporabljali na tradicionalne načine. In to pravico do prilaščanja in na drugi strani razlaščanja je utemeljeval s sposobnostjo za profitabilno rabo prilaščenja. Se pravi, ko nekdo pride z zmožnostjo za uvedbo kapitalističnega produkcijskega načina, mu to daje upravičenje znotraj Lockovega normativnega sistema, da si ekskluzivno prisvoji in prilasti neko posest. Jasno, Locke je govoril predvsem o zemlji, ker je takrat bil kontekst agrarni kapitalizem, ampak vendar argumentacija gre v to smer. Locke je prvi, ki se preneha ukvarjati z vprašanjem legitimacije oblasti, obveznosti podanikov do državnega aparata in podobno. Njega zanima v bistvu, kako teoretsko podkrepiti suverenost zasebnega lastnika. Zakaj začetka v liberalne misli ne lociraš tja? Tle gre za ne gre samo za eno stvar, tle gre za kup stvari pri Locku. Locke je tem, kar praviš, ta svoboda prilaščanja je mogoče celo bolj kot recimo utemeljitev tako imenovanega posesivnega individualizma je utemeljitev kolonializma. To je tudi teorija, ki
legitimira okupacijo Amerike. Tako naprej. Zdaj, zakaj ne postavljam Lokatla za začetnika liberalizma, čeprav v veliko zgodovinah liberalizma je Lok postavljen vedno na častno mesto. Prvi zato, ker ni vsako prilaščanje liberalizem. Skratka, in za liberalistično prilaščanje so značilne pri liberalističnem prilaščanju treba gledati zgodovinske specifike tega prilaščanja. Osnovna moja razlaga, zakaj ne začenjam oziroma zakaj ne vključujem Loka v zgodovino liberalizma v tem, da takrat liberalizem kot pojem ne obstaja. Ne obstaja kot beseda, ne obstaja kot pojem, ne obstaja kot identiteta, s katero bi se liberalec označeval samega sebe ali sebe enake, niti ni to znaka, s katero bi tisti, ki niso v tej igri označevali te ljudi. In po moje je zgodovini, tako kot jaz razumem zgodovini politične misli, je to ta jezikovni element ključnega pomena. Da pravim, da liberalizem obstaja od takrat, ko se ta pojem uporablja, se določena družbena skupina, določeno politično gibanje označuje z njim. Isto imamo z Evropo. Je Evropa obstajala v antiki? Ni. Je ta pojem kot pojem Evrope, kot politične identitete, ne obstaja. Se pojavi šele, se spostavlja šele v bistvu po padcu Konstantinopla, sredi 15. stoletja. Podobno je z državo. A je obstajala država v srednjem veku, ali pa v antiki. Če gledamo konceptualno zgodovino, ta pojem ne obstaja. Obstajajo gospodstvene tvorbe, ki jih mi, ki poznamo ta pojem, označujemo s tem pojmom. Zdaj, anahronistično. Moje ustrajanje pri tem, da se z liberalizmom označuje gibanje, ki samo sebe razume kot liberalizem, ki ga njegovi nasprotniki razumejo kot liberalizem, je v tem, da se spodseka liberalistično prisvajanje zgodovine. Zlasti zgodovine bojo proti tiraniji, zavzemanja za versko svobodo in tako naprej. Skratka, tle gre za od prve zgodovine liberalizma naprej, ki je napisano v Nemčiji tam okolo 18-20 leta, se kot zgodovina liberalizma označujejo vsa tista prizadevanja za svobodo, s katerimi se takrat identificirajo liberalci. In tako sega ta zgodovina liberalizma po enih razlagah, po razlagi ameriške libertarne izdajatelja Liberty Press v staro Mezopotamijo, kjer je tisti, ki je napisal prvič napisana beseda svoboda. To, skratka, v tistih krajih, ki so jih liberalci 5000 let kasneje uničili. To je nekaj, kar skušam, s česa se skušam osvoboditi, če hočeš tako, in lociram začetek liberalizma na začetek 19. stoletja, ko je ta pojem iznajden, ko se uveljavi v semantične polje in ko se začne uporabljati v politični diskurziji. No, ampak čisto vsem rabam pojma, pa tudi ne smemo kar verjeti, da so konceptualno utemeljene. Moje naslednje vprašanje je to. Demokracija je gibanje za širitev državljanstva in širitev politične udeležbe na ljudske razrede. Medtem ko je liberalizem zgleda interesni program premožnih razredov.
Zdaj, kako v luči teh konceptov komentiraš neko ideološko rabo pojma liberalna demokracija? Kaj to sploh pomeni? Ne? Ali je to sploh možno? Ali je to nekaj protislovnega, nekaj na ravni konceptov nezdružljivega? Ali pa gre mogoče za to, da konkretni liberalno-demokratski nazor v resnici ni liberalen in odstopa od koncepta liberalizma? Eno od protislovi je, to je prva stvar, ki bom omenil, je v tem, da so liberalistične vrednote, kar niso koncepti, take narave, da so, mislim, da je v svoji naravi univerzalistični. Ne? Tako da liberalizem, ki razglaša te vrednote, po logiki, univerzalistični logiki teh vrednot, tako rekoč odpira vrata vstopu v politični svet vsem tistim družbenim slojem in razredom, ki so bili do takrat izključeni. Ne? Na ta protislovje recimo lepo pokaže Marx v 18. primeru. In potem 100 let kasneje, ko Marcuse piše predgovor v 18. primeru, opozori ravno na ta vidik. Pravi, tle je eno protislovje, ampak tega širjenja, to širjenje politične svobode, katero to vrednote razglašajo, je v protislovju z razrednimi interesi liberalistične politike. In temu edino logično konsekventni razširiti političnih pravic naredijo konc z nasiljem. Takrat na 17, na te dne, v dogodki, ki opisuje Karl Marx z vojaškim udarom. To ni edini vojaški udar, ki je obravnal ali pa znova vzpostavil liberalizem. Drugo stvar, če gledamo idejno zgodovinsko, je, da sta liberalizem in demokracija največkrat, če ne v protislovju ali pa v nasprotju, sta vsaj nekompatibilna oziroma ne združujeta si. In tako recimo še, da stopimo en korak pred tem udarom Napoleona III. Recimo v 40 letih, ko se pripravlja pomlad narodov in te nacionalne, bolj kot kaj drugega, revolucije leta 1948, se ta razlika med liberalizmom in demokracijo jasno artikulira. Mislim, da v knjigi citiram Arnolda Rugeja, korespondenta z Mladim Marxom, ki napiše samo kritiko liberalizma in pravi, čas je, da namesto liberalizma promoviramo demokracijo. V istem času približno tudi mladi Engels pravi, med liberalizmom in demokracijo se oblikuje nerešljivo protislovje. In takrat še argumentira za ločitev delavskega gibanja od gibanja buržoaznih revolucionarjev. In to nasprotje med liberalizmom in demokracijo se ohranja naslednjih 100 let. S tem, da v določenih zgodovinskih situacijah pač pride do združevanja sil. Konec koncem v komunističnem
manifestu imamo na podlagi specifične zgodovine, specifične filozofije zgodovine, ravno klic k promociji, k podpori buržoazne revolucije tudi strani delovskih razredov, ker pač to v tem je videna nujna stopnja na poti k emancipaciji. Skratka, tle se na nek način je Marx in Humanistični manifest zagovarjajo liberalno demokracijo v nekem smislu. Potem se pa, mislim, v 20 letih prejšnjega stoletja nastopi zlasti v Nemčiji, po prvi svetovni vojni, nastopi ostra kritika liberalne demokracije, katere argumentacijska strategija je ločitev demokracije od liberalizma, z desnice. Ne? Potem pa se pride do prekrivanja teh pojmov v bistvu s hladno vojno. Ko se hladna vojna, ko se zahodna agresija proti socialističnemu svetu, ko dobi zamah, se začne artikulirati kot boj demokracije proti totalitarizmu, kot boj demokracije proti zatiranju in kršenju človekovih pravic in tako naprej. In v tej ideološki ofenzivi se liberalistične sile označujejo kot sile demokracije. Zdaj, v Sloveniji smo seveda po porazu socializma v hladni vojni smo eni od dedičev te ideološke in politične ofenzive in kdo prije na oblast? Liberalna demokracija. Teh 20 let, 25 let, ki so menilo takrat, imamo dobre razloge za ponovno razločevanje teh pojmov. Ko govoriš o liberalizmu kot o političnem sistemu, me zanima, za kakšen koncept politike tu sploh gre. Ker liberalizem je bil vedno rezerviran do države, tudi seveda do socialne države še posebej, in iz tega razloga tudi do politične udeležbe ljudstva. Njegov koncept v zvezi z državo je bolj ali manj minimalna država, se zdi. Ki pa katere represivni domet, skrčena na represivni aparat, ampak domet tega represivnega aparata se pa lahko tudi poveča, če so ogroženi seveda družbeni interesi nosilcev liberalizma. Ampak kakšen koncept politike liberalizem sploh ima, da lahko govorimo o nekakšnem liberalnem političnem sistemu ali pa liberalnem političnem modelu? Liberalističen politični sistem je sistem, katerega cilj je zagotoviti svobodo razpolaganja s privatno lastnino, s privatno lastnino nad produkcijskimi sredstvi. Zdaj, v 19. stoletju se to gibanje, politično gibanje artikulira kot laissez-passer. Skratka, treba je državo iztisniti iz ekonomske sfere, odpraviti vse tarife, dajatve, carine in tako naprej, ki omejujejo prost pretok blaga. In tle imamo ta klasičen program minimalne države. Liberalistična politika je politika, ki se za to zavzema. Do spremembe, mislim, na začetku 20. stoletja bolj ali manj vsi vidijo, celo von Hayek bo to priznal, da ta laissez-faire, laissez-passer, da se je izpel, da se je izčrpal in postaja v bistvu topla tudi za liberalistično politiko.
in začnejo ponovno razmišljati o vlogi države. Zdaj, en ta najbolj preprost odgovor na kaj je vloga države je bil zmeraj prisoten in to je, država mora zatirati delavske zahteve, štrajke in tako naprej, skratka, kadar so ti interesi kapitala ogroženi, mora vstopiti država, da zaščiti svobodo, ekonomsko svobodo. Do premika pride, in to je že v času laissez-faire, tako imenovanega klasičnega liberalizma, to stalna poteza, vedno prisotno. Do premika pride z vznikom nacizma in z boje ne toliko z New Dealom v Združenih državah, kot z nasprotovanjem New Dealu. New Deal je bil program državne intervencije v ekonomijo, ki naj bi postavil meje popolni, absolutni svobodi velikih ekonomskih interesov in vplival na določene mere na redistribucijo bogatstva. Z levice se to kasneje interpretiralo kot inkorporacija delavskega razreda v logiko kapitala. To je tema, ki se tudi razpravlja, da je ključen premik, do katerega pride, in to ustvari liberalna politika, s katero živimo še danes, se zgodi, ko med drugo svetovno vojno, v času industrijske mobilizacije za vojno, zlasti v Združenih državah, veliki ekonomski interesi vstopijo v oblastni aparat javne oblasti in se zagotovijo nadzor nad delovanjem države v ključnih vidikih, ki zadevajo zlasti zunanjo politiko, ker zunanja politika je ključna za zunanjo trgovino in za vojsko. To sta dve področji, ki sta posebnega strateškega pomena in takrat ti predstavniki teh velikih ekonomskih interesov, zlasti finančnih interesov, odvetniki teh velikih bančnih korporacij, naenkrat sedijo na ključnih položajih v ameriškem zunanjem ministrstvu in v vojnem. Ampak to, da personalna sprememba je izraz velike strukturne spremembe, v kateri veliki ekonomski interesi ne samo, da uidejo nadzoru države, na katerega je recimo mogoče upala in levica v New Dealu, ampak dobijo odločilen nadzor nad ne samo ekonomsko politiko države, ampak nad drugimi vidiki politike in država od takrat naprej je v službi velikih ekonomskih interesov in pomaga pri njihovem uveljavljanju. In to je v bistvu ta temeljna struktura liberalistične politike, bolj ali manj ostaja še danes. V knjigi opisuješ, da je liberalizem oziroma liberalci so pred drugo svetovno vojno taktično sodelovali s fašizmom. Potem v času vojne je fašizem napadel liberalne države in so se seveda morali odzvati na to konfrontacijo. Po vojni imamo spet neko pragmatično sodelovanje s posameznimi bivšimi fašisti, ki so jim preoblekli uniforme. Zanima me, a je mogoče oceniti, koliko je bil liberalni boj proti fašizmu iskren in je izhajal iz vrednot, koliko je pa pač bil enostavno reakcija na to, da je fašizem napadel liberalne države.
In s tem je potem verjetno povezano tudi vprašanje, koliko je povojna liberalna politika, ki jasno tudi z nekaj razrednega kompromisa vzpostavi novi pofašistični red, koliko je v resnici bila globinsko zavezana temu, kar deklarira, ne, to je, da ne bi Evropa temeljila na antifašizmu. Nikdar se ni zgodilo, da bi liberalizem v celoti nasprotoval fašizmu. Tudi po zmagi, mislim, ne gre samo za to, da na ideološke ravni Mises podpre fašizem v Italiji in ga pozdravi kot rešitev evropske civilizacije, kar je pač nastopil proti komunizmu in bolševizaciji Evrope. Gre za to, da od sredine 20 let naprej pride do ekonomskega sodelovanja med ameriškim, zlasti finančnim kapitalom in močnimi nemškimi ekonomskimi interesi in njihovimi koncerni, ki hkrati podpirajo militarizacijo Nemčije in ki pozneje postane eden od nosilnih stebrov nacističnega režima. To ekonomsko sodelovanje se nadaljuje tudi po prihodu nacistov na oblast. Ameriški kapital še vedno financira Hitlerjev ekonomski stroj in v bistvu omogoča hitro militarizacijo. Seveda v upanju, da bo ta velika vojaška sila se usmerila na vzhod. Isto upanje imajo, in to sodelovanje se nadaljuje celo med vojno. Takrat, ko so Združene države in Nemčija že v vojni, se njihovi vrhunski ti, največji kapitalisti, bankiri še vedno dobivajo in dogovarjajo. Eden od krajev, kjer se to dogaja, inštitucija, ki še vedno obstaja, je banka v Bernu za mednarodno izravnavo. Tam to je celo drugo svetovno vojno, so za isto mizo sedeli vodili nacistični ekonomisti in ameriški. In se dogovarjali o tem, kako bodo te dolgove plačevali, prelagali, kakšne bodo obresti in tako naprej. Skratka, to sodelovanje se nikdar ne prekine. Na drugi strani, recimo, gre za podobne stvari, če gledamo na britanske industrialiste. Oni so imeli takrat organizacijo FBI, ne ta ameriška FBI, to je bila Federacija britanskih industrialistov. Oni so se še leta 1938, malo pred tistim zloglasnim sestankom v Münchnu, so se dobili z vrhovnimi zavodilnimi nemškimi industrialci in so se dogovorili za vzpostavitev sodelovanja, za delitev interesnih sfer in konec konca za delitev sveta in še bolj dolgopotezno za vzpostavljanje svetovne vlade. Skratka, nekega sodelovanja v teh najmočnejših ekonomskih interesov, ki bodo bolj ali manj uravnavali globalno ekonomijo. Skratka, v 20 let naprej pride do močne globalizacije ekonomije. Vodilno vlogo pri tem igrajo nemški koncerni, ki jih financira ameriški finančni kapital. In to sodelovanje je ohranjeno med drugo svetovno vojno in po drugi svetovni vojni. Tako da tle, medtem ko se recimo ameriška vojska
bila na bojnem polju proti nemški vojski, to sodelovanje ni bilo prekinjeno. Skratka, druga svetovna vojna ni bila izključno, pa mogoče celo pretežno, ne, če gledamo na zahodne cilje, ni bila vojna proti fašizmu. Proti fašizmu so se izrecno in naravnost borila Sovjetska zveza takratna. Po drugi svetovni vojni to sodelovanje med velikim kapitalom, nemškim in ameriškim velikim kapitalom, pripelje do blokade denacifikacije. Ker želijo ameriški ekonomski interesi, želijo zagotoviti kontinuiteto ekonomskega in administrativnega sistema, ki so ga vzpostavili nacisti. Ker so pač investirali v njega in ker so tem bili pač enega od nosilcev za novo ureditev v Evropi. Tako da nikdar ni bilo, nikdar ni šlo ni šlo preprosto za boj med demokracijo in fašizmom, pa med liberalnim zahodom in nacističnim Nemčijo, ampak gre za komplicirana, kompleksna in velikrat umazana razmerja. In skozi vse to se vleče od sredine 30-ih let, naprej vsaj, se vleče kot vodilna ideja boj proti komunizmu. Ta boj proti komunizmu je ukomponiran v vojaški obračun z nacistično Nemčijo, koliko je pač šlo za obračun, in je aktiviran še pred koncem vojne. Ta bodoči prvi voditelj CIA, Dulles, v Švici leta 1944 se z Nemci pogaja o separatnem miru. Churchill da leta še pred koncem vojne da izdelati načrt za atomski napad na Sovjetsko zvezo. Američani kmalu po tistem drugi polovici 40 let izdelujejo podobne načrte. Američani, ki so po vojni pripeljali ne samo posamezne naciste v Ameriko, ne pomagali, ampak v bistvu zelo je šlo za velikanski transfer znanja in tega intelektualnega kapitala, ki je hkrati se brez posebnega trenja politično in ideološko vklapljal v hladno vojno, ki je takrat splošno Američani. Tako da ta razmerja med fašizmom in liberalizmom so vsaj dvoumna. Kaj pa danes? Ja, gledajte, mi smo dediči. Če je nek neofašizem na pohodu, ali mogoče računati na liberalce? Mi smo dediči sistema, ki je bil zgrajen na blokadi denacifikacije in na zatrtju nemškega antifašističnega gibanja. In ki je bil potem v Franciji in Italiji in v Grčiji zatrt nekje bolj krvavo, nekje manj krvavo na zatrtju socialističnih gibanj. Tako da ta svet še ne zdaj lomi. Ni pa nujno, da se lomi tako, da se lomi njegova fašistična kontinuiteta ali kontinuitete. Če lahko računamo na evropske liberalce v boju proti fašizmu, ne. Center evropske politike je po moje tisti center, ki generira fašizem. Tako imenovani ekstremi, desni ekstremisti so po moje bolj dvoumne politične sile. Če bi jaz na grobo rekel, odkje prihaja grožnja fašizma, prihaja iz političnega centra, ne iz političnih ekstremov oziroma margin. In kdo je v tem centru? To, čemu rečemo neoliberalci. Tista politika, ki nima alternative.
In to je tista politika, ki je po moje v skladju z dvema osnovnima potezama nacizma oziroma fašizma. En je zatrtje delavskega gibanja oziroma bojev v interesu delovnih slojev, koliko to sploh postaja. Druga je pa demontaža politične reprezentacije. To so ključni ti strukturni elementi fašizma in to so tudi ključni strukturni elementi neoliberalizma. Ja, prišla sva do neoliberalizma. Praviš, da je ključna neoliberalna inovacija v primerjavi s predhodnimi oblikami liberalizma ta, da je neoliberalizem apliciral ekonomsko mehaniko, če tako rečem, na vsa področja življenja, vključno s samim subjektom. In ta kolonizacija subjekta kot podjetnika samega sebe, kot je temu rekel Foucault že 40 let nazaj, sproža neko posebno vrsto vladnosti gospodstva, ki pa, in to se mi zdi zdaj pomembno, ga subjekti ne dojemajo kot nasilje, ne gre za to, da bi ta liberalizem sploh še moral uporabljati v bistvu nasilje kot sredstvo v skrajni sili, zato ker ga subjekti svoje sodelovanje v tem novem režimu gospodstva subjektivno dojemajo kot lastni angažma. Jasno, to uspe zaradi tega, ker neoliberalizem nastopa tudi kot oblika racionalnosti, ne, in tvori novi zdravorazumski okvir, in v tem okviru se zabriše razlika med storilcem in žrtvijo ali pa gospodarjem in podrejenim, in namesto nje se subjektu pokaže neko razmerje med njim kot posameznim subjektom in zunanjim objektivnim okoljem, ki ga dojema kot trg. Skratka, namesto, da bi ljudem bila razmerja gospodstva lahko transparentna, dobimo etiko samoodgovornosti. Če bi uporabljali direktno nasilje, bi to lahko sprožalo odpor, ne, če tudi sredstva ne bi bila enakovredna, ampak neoliberalna ideologija pa onemogoča, da bi sploh prišlo do kritične presoje družbenih razmerij, ne, ker so ta videti kot odnos subjekta do samega sebe in svoje prihodnosti. In v tem kontekstu me zanima, kako se sploh lahko izvlečemo iz tega zgodovinskega položaja. Odkod bo prišla, ne vem, najprej kritična misel, potem pa še kaj organiziranega. Tle je spet zelo kompleksno vprašanje, mislim, da vse večer sem o tem. Zakaj je neoliberalistična ideologija tako učinkovita? Ti si povedal več vidikov, ki veljajo, vsaj na deskriptivni ravni temu ni mogoče oporekati. Ampak to, na kar pozabljamo, je, da je ta ideologija bila ubijana v naše glave vse 40 let. Skratka, tle gre za sistematično propagandno ideološko delo od, na nek način od ustanovitev Montpellier Society, takoj po drugi svetovni vojni, še bolj intenzivna pa potem od vzpona tega ne zadnjega, ampak predzadnjega vala neoliberalcev z Maggie Thatcher v Ameriki. In tle gre za na sistematično, dobro financirano, brezskrupulozno propagandno akcijo. To ni kar tako, da je ta ideologija prepričljiva, da nas ujame. Mislim, to so naslovili na različne načine. Tle gre za neko precej dolgo delovanje, ki ni imelo nasprotnega delovanja na levici. Zdaj, kar se tiče Foucaulta, Foucault ima veliko zaslugo, da je identificiral problem neoliberalizma zelo zgodaj,
in potem tudi izpeljal določene analize z tega. Kar je Foucault zelo natančno identificiral, in tem se sklada s von Hayekom, sta na isti strani, je, da je bilo ključno za vzpostavitev povojne ureditve v Evropi in v svetu, da je bila ključna usoda Nemčije. In Foucault v teh svojih predavanjih o neoliberalizmu, 3 ali 4 predavanja posveti Nemčiji in uvedbi neoliberalizma v Nemčiji po drugi svetovni vojni. Leta 1948 je Erhard imel izgovor znamenit govor in v Nemčiji je bil upeljan neoliberalizem kot ekonomska politika v zahodnem delu države. Kar Foucault naredi je, da v svojem prikazu popolnoma depolitizira nastanek tega neoliberalizma, da je prišlo do tiste točke, v kateri Erhard nastopi z govorom. To je zgrajeno na hudih bojih znotraj ameriške administracije in vlade med liberalno levico, ki zagovarja ljudi, in med predstavniki kapitala. Zgrajeno je na zatrtju antifašističnega gibanja v Nemčiji, zatrto je zgrajeno je na blokadi denacifikacije. Skratka, tle je šlo za nekaj let izjemno gostih političnih bojev v zelo klasičnem pomenu besede, ki imajo nobene zveze z Foucaultovim pojmom vladnosti. Tle so tista vlada v Nemčiji, ki je razglasila to neoliberalizem kot ekonomsko politiko, je bila rezultat hudih političnih bojev. To je en vidik, in tega v Foucaultu ni, in potem se lahko razglablja izključno o neoliberalnem razumu, oziroma umu, kakaj bomo pač prevajali v slovenščino. Drug paradoks uvedbe neoliberalizma v Nemčiji je, da je nemška varianta neoliberalizma je ordoliberalizmus, da je ordoliberalizem, ki se oblikuje v 30 letih, večinoma opozicije proti nacizmu, nekateri predstavniki pa tudi v sodelovanju z nacizmom. Ključna postavka tega ordoliberalizma je, da opozori na koncentracijo privatne ekonomske moči kot na največjo nevarnost v sodobnem svetu. In zahteva intervencijo države, ki bo vzpostavila okvire ekonomskih dejavnosti in ekonomsko dejavnost regulirala v občem interesu. Ta neoliberalizem, ordoliberalizem se po drugi svetovni vojni vznikne iz ilegale, kar je bil v ilegali, in je ena redkih intelektualnih grupacij v Nemčiji, ki ni komunistična, ki ni socialistična, ki ni sindikalistična, ki pa se ni umazala v sodelovanju z nacizmom. Skratka, ima legitimnost. In na teh ljudeh potem zgradijo to novo politiko in teh ljudi res postane svetovalcev te Erhardove vlade. Ampak ti ljudje so že naslednji dan, ko je ta politika razglašena, so izključeni. Izključeni iz politike in eni razočarani, drugi deprimirani, eni razbesnjeni, ker je Erhard začel vklopljati v politiko ravno te velike nacistične koncerne in njihove predstavnike. Skratka, to je ena zgodba, ki je še bolj zapletena. Bolj zapletena, kot gleda na prvi pogled. Tako da, kaj bo prav? Skratka, če govorimo o tej logiki,
neoliberalizma. Po eni strani ni treba se omejiti na Foucaulta, kar je to po moje jasno artikuliral že von Mises v 30-ih letih, ki pač pove, da je ekonomska logika je splošna logika družbenega delovanja. Skratka, celo družbeno delovanje mora biti organizirano po modelu ekonomske logike in temu vidi pač aplikacijo, liberalizem kot aplikacija nacionalne ekonomije. On pravi, nacionalna ekonomija lahko biti politična ekonomija. Ne? Druga stvar pa je to, da ko govorimo o Foucaultu in vladnosti in o ekonomskem subjektu, ki je, oziroma posameznika, ki je sam svoj podjetnik in vodi računico o tem, kako razpolaga svoj sile, ne pozabiti na tisto umazano politiko. Eden od problemov nemoči, rečemo, levih sil, ali pa sil, ki nasprotujejo, ki bi lahko nasprotovali neoliberalizmu, je o tem, da je zgodila z vidika politično zgodovino ponovne peljave neoliberalizma v Evropo. Neoliberalizem v Evropo po drugi svetovni vojni je ni bil izbira ljudstva, tako naprej demokratičnega, ampak je bil upeljan pod vojaško okupacijo, pod vojaško diktaturo, tako po Čilu. Ni delati med Nemčijo in Čilom, kar se tiče te upeljave konsekventne neoliberalne politike. V tem pogledu ni razlike, da v obeh primerih je šlo za vojaško diktaturo, ki je bila ki je poletla prva teza. Mogoče eno teoretsko vprašanje še. V čem je razlika med klasično politično ekonomijo in liberalnim privzemom ekonomije? Kaj od tistega, kar je klasična politična ekonomija vključevala, liberalni ekonomizem izključuje? Na to se da odgovori zelo enostavno. Klasična politična ekonomija je vsebovala pluralizem pogledov na ekonomsko politiko. Neoliberalizem ima samo eno. Tisto, kar pač je in ničesar, nobene alternative. Klasična politična ekonomija je znanost, ki zagovarja zelo različne politične rešitve in različne ekonomske politike. Kaj za primer, recimo, Lauderdale ima strastne polemike proti akumulaciji kapitala. Po 30 letih 19. stoletja ne boste več videli. Ampak je ta produktivizem se uveljavil kot osnovna. Smith ima pri Smithu ekonomija del neke integralne znanosti, ki vsebuje jurisprudenco in moralno filozofijo in govoriti o ekonomiji pomeni govoriti o morali in pomeni govoriti o zakonskem urejanju tudi ekonomskega življenja. Skratka, razlika med tisto, kaj je šlo izgubo na prehodu iz klasične politične ekonomije v neoklasično, potem neoliberalno, je ravno ta notranja razprava o znanosti, odprtost te znanosti za različne rešitve in perspektive politične ekonomije in utemeljitev te znanosti v filozofskem in jurisprudenčnem razmišljanju.
Imel bi še nekaj vprašanj v zvezi z današnjimi razmerami. Skrajno desni politiki prihajajo na oblast, v vse več državah na zahodu in tudi drugod. Eden zadnjih je brazilski predsednik, mogoče z najbolj skrajnimi pogledi ali pa retoriko od vseh teh. Ali lahko v zvezi s katerimi od teh, pa da jih zdaj ne gre točno naštevati, se približno vemo, že govorimo o tem, da so izpolnjeni znaki, zaradi katerih lahko govorimo o fašizmu. Je to fašizem, je to neofašizem, ali je preuranjeno uporabljati to besedo in tudi napačno, da nam ne bi zmanjkalo takrat, ko bodo prišli pravi fašisti na oblast. Glede, tle mislim, da po moje se pojem fašizma velikrat uporablja zelo počez. Zlasti, na žalost, na levici, ki pomeni antifa, skratka, antifa je izraz, ki nastane po drugi svetovni vojni, po kolapsu in že pred kolapsom nacističnega režima, ko pride iz podzemlja antifašistične sile v Nemčiji. To so tisti zgodovinski antifa. In to se cel aparat zahodne okupacije usmerjen proti njim, ne proti fašistom, ali proti tem antifašistom, ker so pač levičari, pa ne vsi, takrat celo tistih letih so celo krščanski demokrati zagovarjali socializem, zagovarjali nacionalizacijo in socializacijo ekonomije. In to so bili spet potrebni veliki boji in pritiski, da se jih upravite. Je pač bolj z Adenauerjem, pač nekaj bolj spremljiva. Ravno to se je antifa. In ta antifa je imel jasno postavljene koordinate, v katerih je delal, boj proti nacizmu, ki ni zahteval samo vojaškega poraza, ampak je zahteval demontažo družbenih in ekonomskih struktur fašističnega gospodstva. Danes je antifašizem to, da se, če se nekaj sploh reči, da napadaš tiste, ki rečejo, kako žal besedo o pravicah LGBT in tako naprej. Skratka, gre za en premik, v katerem se zgubi iz pogleda to osnovno vprašanje ekonomskih in drugih struktur gospodstva in se začne ukvarjati z nekimi, rečemo, pravicami manjšin, na katere so pripete liberalistične vrednote naših dni. Zdaj, kar naprej slišimo nekaj o antisemitizmu, slišimo o rasizmu in tako naprej. Rasizem obstaja, antisemitizem obstaja, ampak ni pa vsak ta pojav, ki se označuje s temi pojmi, da ne moramo enačiti s fašizmom. Ker tle gre za neke druge in to, kar se izgublja iz pogleda, je to, kar sem omenil prej, da se ta fašizem, neofašizem, pa novi fašizem, kakorkoli temu reči, se generira iz središča te današnje politike. In proti temu središču, proti vedno hujši militarizaciji in nadzorovanju in tako naprej, se tako imenovan te antifašistične skupine danes komaj postavljajo. Gre vse naokrog, Trump, je Trump fašist. Jaz mislim, da je preenostavno reči je. Tle gre za je antiliberalen, tle gre za vzpostavitev nekih enačb, v katerem se antiliberalizem enači z fašizmom. Zdaj, antiliberalizem je lahko fašistični, pa nujno
da je fašističen. Neliberalne sile so lahko antifašistične. Neliberalne sile in antiliberalne sile marsikje po Evropi nastopajo proti neoliberalizmu in so ene redkih političnih sil, ki artikulirajo opozicijo proti temu sistemu. In lahko verjamemo, a je to edin vidik njihove politike, ampak če nekdo nastopa in zagovarja suverenost ljudstva, kot Le Penova v Franciji, bo jaz ne vem kot tega fašist. Lahko je nekih drugih te svoje politike se lahko približuje pogledom, ki jih na osnovi nekih zgodovinskih izkušenj. Ni pa to tako enostavno. In pri vseh teh, pri Urbanu na Madžarskem prišel do konflikta takrat, ko je htel imeti državni nadzor nad centralno banko. Zdaj se pa je anti-imigrantski, je anti-ti, jaz ne vem kaj je. Nekaj podobnega je bilo na Poljskem, sem tisti poznam manj. Pri Italijanih zdaj, pri Salviniju je problem državni proračun. Zakaj? Ker proračun vključi sredstva, ki ne bi prispevala k izboljšanju položaja deprivilegiranih slojev. To je prvi proračun italijanske države, ki je v interesu ljudstva. Ampak v Bruslu ga napadajo, ker je pač nekaj najdejo. Zdaj, a je to fašizem, da daš ti v proračun nekaj, kar tle smo nekaj zelo spolskih tleh. Glavni problem je to, da je levica tako katastrofalno dezorientirana. In potem se ta prostor politične razprave ljudje okupira z demagogi in z nekaj konfuzija. Mislim, da je ogromno megle. Ja, sej, ta tvoj odgovor je bolj bil odgovor na vprašanje, kje je levica ali levica obstaja in tako naprej, ne? Ker si pokazal, da je levica premestila svoj fokus, pokazal si, da levo politiko zdaj izvaja desna italijanska populistična vlada, ker je pač nihče drug ni in je tu našla svojo nišo. Ampak vendarle, recimo politiki kot Orban, Trump, Bolsonaro, dobro, on je še prišel na oblast, v zvezi z njimi lahko govorimo o neofašizmu, če vzameš konkreten njihov program in delovanje. Če lahko v zvezi z Brazilijo govorimo o neofašizmu, moramo vključiti v to ameriško politiko zadnjih 5 ali pa 10 let, ki je demontirala dve vladi, ki sta bile bolj ali manj, vsaj približno socialistično smer. Skratka, to je plod neke umazane volje. Ni problem v tem, da se je našel nek populist, ko imenovanje, ali pa fašisti z ljudstvom, ampak gre tle za neke kompleksne politične procese, o katerih vleče vrvice neka sila, ki je zunanja Brazilije v tem primeru. Skratka, in ta človek je, mislim, vsega treba bati, ja, se strinjam. Mislim, ki danes videl, ima dva sina, ki nosta, ima majico od IDF, od izraelskih obrambnih sil, drugi pa od Mossada. Mislim, kaj se imata sina človeka, ki ga ima tudi liberalni tisk za fašizma, razkazovati z izraelskih, mislim, na nek način postavi stvari na svoje mesto, vse skupaj, mi pokaže zveze. Ampak to so bizarne stvari. Kje bomo zdaj iskali?
Skratka, smo, ja, razumem, ja. Smo se pravi eni taki megleni, kaotični situaciji, ne, ki se še lahko razvija tja, samo pa tja. Mogoče kot en preblisk, ne, potem bi podal publiki besedo. Če vzameš socialni program, če vzameš recimo ekonomsko politiko, če vzameš odnos do različnih manjšin, ne, pri poljski vladi, madžarski vladi, se mi zdi, da imaš cel kup elementov zgodovinskega fašizma, edino imperializma nimaš. Ne. Tega v sodobni Evropi za zdaj ni. Ne. Postila vprašanje, zakaj edina kandidatka, ne, za to, da bi tem elementom dodali še imperialistično komponento, so verjetno ZDA, ne, ki imajo v tem dolgo tradicijo, ampak paradoks je pa ta, ne, da Trump vsaj za zdaj je začel manj vojn kot njegovi liberalni predhodniki. Se mi ni treba, ko jih je to že. Še prejšnji niso zaključeni. Ko govorimo o Evropi, ne pozabimo na to, da so evropske vojske, tudi slovenska vojska v Siriji, v Iraku, v Afganistanu in kdo ve še vse kje po svetu. To, da te evropske oborožene sile delujejo v oboroženih intervencijah v neevropskem svetu, pride zelo blizu definiciji imperializma. Tako da ni tako nedolžno, ni recimo poljska vlada ni krenila v poljsko osvajanje, kaj se je, Ukrajine ali pa recimo Galicija, česa tazga, nima pa nič proti temu, da ponuja vojaško bazo ameriško na ruski meji, da se nemški tanki zopet valijo proti ruski meji in da sodeluje v vojaških intervencijah na Bližnjem vzhodu in se pravi, kdo ve še kje. Skratka, ta ekspanzionistični element je prisotni. In tudi gre za ohranjanje nekega gospodstva in oblasti in zagotavljanje lastnih interesov v nekih tujih državah s pomočjo skrajnih instanc nasilja. Ja, eno so take vojne, sem začel, kaj sem v Siriji, del teh vojn so te proxy vojne, kot praviš, če najameš in oborožiš teroristično vojsko, del pa ni, ker del je pa v tem, da so evropske vojaške sile, so Francozi tam, nemška aviacija je v Siriji, vsaj bila pred zaprtim prostorom igračne. Skratka, tle ne gre samo za boj s pomočjo nekih najetih sil, česar je velika, ampak gre tudi za direktno vojaško prisotnost. Ja, pa predvsem za financiranje vojne. Tudi ena vojna v Siriji bi se že zdavnaj stekla ekonomsko, finančno bi kolapsirala in implodirala, če ne bi financirali zunanje sile. Stane pa 100 milijard. Mikrofoni na voljo. Ja, najlepša hvala, Katarina Vidner-Ferkov. Najlepša hvala za te izjemne odgovore in zelo zanimivo debato. Zelo zanimivo je bilo to, kar smo se pogovarjali o sodobni levici, pa me samo zanima, kakšno je vaše videnje tega, kar se meni zdi zelo simptomatično, kar se dogaja, recimo zdaj vemo, da tudi Guardian že piše o srečanju Bilderberga, ne? Se pravi, ko mi imamo, to mene najbolj spominja na nekako fašistično srečanje, v pravem pomenu besede, se pravi, ko imamo predstavnike največjih bank, največjih industrijskih korporacij in hkrati tudi predstavnike evropske demokracije in evropskih parlamentov. Ne? Mislim, da sta samo 2 italijanska parlamentarca enkrat protestirala pred tem hotelom in nista mogla noter. Se pravi, kaj tudi vem, da je bila na zadnjem ali pred zadnjem srečanju je bila tudi srbska premijejka povabljena, se pravi, kot novinarji, kot veste, nimajo dostopa. So pa to glave držav, skratka,
bomo rekli, neka krem de la krema, družbenega in političnega in gospodarskega življenja. Kako ocenjujete to, da v bistvu ti, ki so del etablirane politične levice, ne izrekajo o tem, se meni zdi zelo problematično, pa me zanima vaše mnenje. Del tovrstnih organizacij, če se o njih govori, je, mislim, če se govori o tovrstnih organizacijah, se te, ki na to opozarjajo, hitro obtoži, da so podlegajo teorijam zarote. Zarote. Gre za to, da tovrstne organizacije obstajajo. Veliko jih je bilo ustanovljenih pred drugo svetovno vojno in se te strukture so preživele vojno in nadaljujejo. En od teh levih ameriških kongresnikov takrat, med drugo svetovno vojno, v prvih letih po njej, Kilgore je takrat rekel, da se je oblikovala Črna internacionala. Črna internacionala je bila ameriški veliki kapital v sodelovanju z nacističnim, z nemškim velikim kapitalom, ki preživ po vojno, ki se mislim, da leta 1944. In ustraja in nekih skušajo tisto ameriško politiko v Nemčiji ohraniti v skladu s prvotnimi smernicami, ki jim ne rata. Ne? In te povezave med predstavniki in nosilci velikih ekonomskih interesov obstajajo. In to ti ljudje so zelo dobro povezani, med seboj služenijo in možijo. To so fraternity se imenuje, to so pač različne bratovščine in tega ne skrivajo, ne, to so ponosni. Zdaj, zakaj, kot pravite, se levica na to ne ozira, ne vem, mislim, levica je velikrat nažalost v zadnjem času nepozorna na to, kje se ta ekonomska in politična moč koncentrira, kje so centri te moči in gospodstva. Če so to neformalne strukture, to ne pomeni, da so zato manj nevarne od nekega premijerja ali pa predsednika, ki je... Jerneja Brumen. Sam bi želela vprašati, preko ste govorili o hladni vojni in dihotomiji ZDA, Sovjetska zveza. Vseeno se mi zdi pač pomembno spomniti, ker to vedno znova razmišljam, ko se govori o hladni vojni na ta način, da vseeno je naš del sveta bil del neke tretje politične grupacije, gibanja neuvrščenih. Se pravi zgolj kot opomba, oziroma pač se mi zdi pomembno, da ohranimo spomin na to, oziroma kot zgodovinsko dejstvo, da... In kak je bil, mislim, a ste raziskovali tudi ta vidik političnega nepovezovanja, ampak kako je gibanje neuvrščenih v vseh teh procesih, recimo... Ne, nisem, sem pa živel v tem. Ampak vam pa lahko povem, da ta stvar se raziskuje tudi v Ameriki na Zahodu in da mogoče več ljudi kot še pred kratkim spoznava, da gre za pomembno izkušnjo. In mislim, jaz imam kolege in iz Amerike in iz Afrike, ki se s tem ukvarjajo in o tem razpravljajo in to raziskuje, ker je očitno to izkušnja, ki je na določen način inspirativna. Se strinjate, da tudi levica
pozablja na to, Ja. recimo, na to izkušnjo? Ja. Marsikaj se mi. Mogoče da je. Hvala, moje ime je Boštjan Horvat. Bi vprašal naslednje vprašanje. Ali je po vašem mnenju pojav nacionalnega populizma po celem svetu, po Zahodu, za po vašem pojmovanju revolt zoper liberalno demokracijo? Kratek odgovor bi bil ja. Mislim, jaz pač razumem neoliberalizem kot najvišji stadij liberalizma. Skratka, ja, je. Mogoče ne samo in izključno, ampak ta moment je pomemben. A ga lahko celo zruši, v smislu, da bi se ukrepil ekonomski nacionalizem? Zdaj, ekonomski nacionalizem. Z ekonomskim nacionalizmom je tako, če smem prvošiti zelo kratko zgodovinsko regresijo. List, Friedrich List je bil nemški ekonomist, ki ga je Marx označil za govorca nemške buržoazije. Ta list v bistvu je tiste svoje ekonomske teorije razvil, ko je bil v emigraciji v Združenih državah kot prispevek k ekonomski razpravi v Ameriki. Skratka, tist ima zelo malo zveze z Nemčijo samo. In osnovna poanta lista je, on nastopi zelo ostro, in mislim tudi preprečljivo, proti tako imenovani kozmopolitski politični ekonomiji. Kozmopolitska politična ekonomija je zanga ne politična, ker preslika to individualno, kar bi liberalci rekel, individualnega nosilca ekonomske aktivnosti, tako naprej, nekak neposredovano na svetovno ravno. In pravi, v politično ekonomijo je treba povrniti politiko, in če hočemo povrniti v politično ekonomijo politika, moramo govoriti o državi. In to je bila zanga nacionalna ekonomija. Nacionalna ekonomija je ekonomija, v kateri igra država neko odločilno vlogo. Tako da jaz mislim, da če govorimo o tem, kaj je bilo zgubljenega iz klasične in manj klasične politične ekonomije, eno od momentov, ki je bil zgubljen, je bil ta politični moment v smislu koncipiranja ekonomske politike s pomočjo javne oblasti. Če pogledamo analize Toma Pikettyja, on pravi, da se Toma Piketty v 20. stoletju, da se osnovno splavne vrednosti bistveno hitreje akumulirajo na strani kapitala kot na strani dela, ki pa je hkrati tudi stran potrošnje, in da se bo zgodila mogoče celo neka implozija tega neoliberalnega dela. Ali je možen korak nazaj, neka korekcija, samokorekcija, ali bo zgolj to nujno vodilo v neko silno vulgarizacijo fašizma ali pa nekega tovrstnega ekstrema? Tako na pamet rečeno, ta sistem, vključno z ekonomskim sistemom, ima zelo minimalno sposobnost avtokorekcije. In odgovori na krize in na nevarnost implozije je to, da se še stopnjuje ta logika, ki je pripeljala v krizo, ki grozi za implozijo. Tako da jaz ne vidim tle nekih mehanizmov, ki bi korigirali sistem znotraj. Gre za stopnjevanje.
to stopnjevanje gre tako dolž, mislim, da je eno od vidikov tega stopnjevanja je, da ima vedno večjo vlogo ima nasilje in vojna. Ja. Morda še kdo? Ok. Hvala. Tomaž, hvala.